Na drugi strani imamo še nekaj mladih igralcev, ki v tem jesenskem delu niso dobili morda toliko priložnosti kot v prejšnjih sezonah. Predvsem imamo v mislih Žigo Kovsa, Jureta Balkovca, tudi Jona Gorenca Stankoviča na koncu koncev, ki je ob koncu sezone dobil malce več priložnosti. Ali oni nazadujejo ali se enostavno niso uspeli izboriti mesta oziroma priložnosti? Za vsak primer bi bil malce drugačen odgovor. Kar se tiče Jona, on je bil nekaj časa poškodovan in je proces vrnitve v pravi tempo kar nekaj časa trajal. Končno smo ujeli ta ritem in bo sigurno v nadaljevanju za nas nek pomemben člen. Za ostale, za ta mlajši del naše ekipe, za nekatere, ki so bili zraven v preteklosti, pa pod mojim vodstvom niso dobili prave priložnosti. Seveda je za njih verjetno najbolj kruto in tudi meni ni najbolj enostavno, da pridemo v tak položaj, da moram dati na tribuno 6-7 fantov, ampak enostavno kader je bil tako širok oziroma preširok za naše funkcioniranje in je ta odločitev morala biti prisotna. Je bilo to z veseljem, vsekakor ne. So s tem morda v nekem momentu zaslužili več pozornosti, priložnosti, vsekakor, ampak je pa treba razumeti, da smo bili v neki težki situaciji in psihološko in točkovno smo bili zelo blizu ekip, ki se borijo za izpad. In v takih situacijah, v kriznih situacijah se raje odločiš za igralce, ki imajo nekaj več izkušenj, ki so morda karakterno bolj čvrsti, ker so starejši in so že nekaj odigrali. In v tem urgentnem stanju, v katerem sem prevzel vodenje ekipe, so bile moje odločitve usmerjene v to, ali to pomeni, da za prihodnost ne računamo na njih, vsekakor ne. Imamo ponovno zdaj v januarju 7 teden priprav, kjer bo priložnost vsakemu dana. Je pa res, da smo štartali v nekem stanju, kar se tiče psihičnega stanja igralcev. Je bilo veliko stvari za popraviti, se izboriti, da zopet pozitivno razmišljajo. In seveda moje sporočilo je, da vsak, ki bo si zaslužil to na treningu, ali je mlajši ali starejši, bo pač dobival priložnost. Nekaterim sem že povedal, da je viden napredek in da bo kot prej prišla priložnost, ampak mora biti potrpežljivi, še posebej v tej situaciji, kjer smo bili prvo v urgentnem stanju, ker smo imeli na razpolago preveliko število igralcev. Preveliko število igralcev, po tekmi s Triglavom ste rekli, da želite neke korekcije v ekipi. Kje si želite okrepitve? Predvsem prvi korak, ki ga moramo narediti, je seveda zmanjšati število naših igralcev, ker mislim, da neko stabilno funkcioniranje mora ta številka biti malce manjša, kot je bila do sedaj. Tudi lažje potem klub financiral celotno sliko. Drugo je pa seveda, da neka prioriteta obstaja na tem položaju, o katerem smo prej podebatirali, in tlele bomo iskali ustrezne rešitve. Kolikor ne dobimo okrepitev v pravem pomenu besede, se bomo izognili in bomo ostali z obstoječim kadrom, ker si želimo napredka preko teh okrepitev, takšnega napredka, da bo siguren, da bomo 99% prepričani, da bo igralec nam prinašal neko prevago. Kolikor se to ne bo zgodilo, bomo ostali z obstoječim kadrom in s treningi, z delom probali najti pravo rešitev. Spomladanski del prvenstva, 16 kol je ostalo do zastavljenega cilja, ki je bil postavljen pred sezono, vas loči trenutno 11 točk. Dosegljivo? Dosegljivo je vse. Normalno, da če bi šteli, koliko točk je možno osvojiti, je teorija popolnoma na naši strani. Ali je to enostaven izziv? Ne. Izjemno težka pot nas čaka,
Vesel sem, da smo en korak naredili s to zadnjo tekmo doma, kjer smo si zagotovili vse 3 točke. Treba je imeti ta cilj jasno postavljen, vidno in tudi vsem igralcem in vsemu klubu dati jasno vedeti, da ta sezona ni prehodna, da ne želimo zdaj spomladi izkoristiti sam za neke treninge, da odigramo tekme, da odigramo, ampak želimo si, da vsakom najmanjšo možnost, ki jo imamo, da bi se priključili višjim pozicijam, jo bomo na vso moč izkoristili in iskali našo priložnost prav v vsaki tekmi. In ta standard, ta pričakovanja bodo visoka in nismo tlele v nekem delu ali pa poslu, kjer želimo zgubljati čas. In vsekakor ta cilj je še vedno realnost za nas in bomo vse naredili, da se približamo. Če ne bo pa to uspelo, bo čas pokazal, ampak moramo odigrati ta spomladanski del, da na koncu ne bomo razočarani, da nismo se dali. Na zaključnem kosilu po zadnjem treningu ste dejali, da ste sedaj jeseni postavili minimalne standarde delovanja za igralce. Kaj jih torej čaka sedaj v zimskih pripravah in potem skozi celotno pomlad? Pričakovanja z naše strani bodo visoka. Sedaj so bila že zahtevna, ampak v luči tega cilja, ki ga moramo doseči, bodo seveda pričakovanja naša do vsakega posameznika visoka, ker smatramo, da jim omogočamo veliko, da premoramo veliko znanja, da klub jim stoji ob strani in da zaradi tega to, kar od njih želimo dobiti, mora biti na visoki ravni. Še več si pa želim, da bi oni sami pri sebi si postavljali visoke standarde, da bi bili zelo objektivno kritični do sebe in želeli si napredovanja in želeli si, da nikoli ne funkcionirajo na nekih minimalnih obratih, ampak da so vedno prisotni maksimalno v delu, v tem, kar počnejo, ker je to edina pot, da prvo bodo oni sami uspešni v svojih karierah, drugo pa, če se stavimo te kockice, da bo vsak imel visoka pričakovanja do sebe, potem bomo brez dvoma mi zelo uspešni kot kolektiv. Ekipo ste vodili na 17 uradnih tekmah, bilo je veliko prijateljskih obračunov, nešteto treningov. Čutili ste sedaj ta trenerski posel, vas je kaj presenetilo, je morda kaj potekalo drugače, kot ste pričakovali? Drugače mislim, da ne. Bil sem leto in pol na poziciji pomočnika in sem to dinamiko vodenja že občutil na svoji koži in bil v nekih dogodkih, ki so me naučili, kako je treba in kako ne bi smel. Mislim, da sem se držal svojih načel, svojih principov in da zaradi tega me ni nobena stvar presenetila, se pa vsak dan potrjuje dejstvo, vsaj pri meni, da prvo mi brez igralcev ne pomenimo nič, da njihova kvaliteta, njihova želja pripelje do rezultatov. Mi smo samo kot neka podpora, kar se tiče strokovnosti, da jih postavimo v najboljše možne pogoje, da so uspešni. Drugo pa, da je ta poklic bolj kot strogo nogometno usmerjen, je bolj vodenje neke skupine ljudi, bolj psihološka priprava, mentalna priprava, da je vsak posameznik sposoben v vsak trening, vsako tekmo vložiti svoj maksimum in seveda s toliki različni karakterji, kot jih imamo v ekipi, je to kar nekaj dela, ampak stvar gre po pričakovanjih in ni nobena stvar se prikazala takšna, da ne bi bil na njo pripravljen. Kakšni so morda te občutki pred tekmo, so podobni kot v igralski karieri, a je ta priprava, samo vodenje tekme in tudi pred tekmo drugačen občutek v sebi? Ne, je drugačen občutek, ker
si postavljen v nek položaj, kjer še posebej, ko se tekma začne, si neaktiven. Doživljaš stvari od iz zunanjosti, vpliv direkten nimaš preveč in nisi v akciji. In takrat, ko nisi v akciji, je ta nivo stresa bistveno večji. Se spomnim, ko sem igral, ko si enkrat se preoblekel, ko si šel na ogrevanje, seveda si dejaven, tečeš, se boriš za žogo in seveda so tvoje misli usmerjene v samo dejanje, v akcijo in ti nivo stresa niti ne vpliva. Pri trenerskem poklicu si pa na široko in skoraj da je edini izpostavljen ta pravemu pritisku, ker dejansko ta naš položaj je skoraj da edini odgovoren za rezultate in seveda je to bistveno težje doživljati in je potrebno se soočati s tem, ali bo to čas spremenil pri meni. Jaz močno dvomim, da trenerji, ki so 60 let stari, drugače doživljajo tekme kot pa tisti, ki so 35 ali pa manj, kot v mojem primeru. Jaz mislim, da to ostane skozi celotno kariero, trenersko kariero in da je to neizbežno, ampak je treba se s tem soočati in ne glede na to, kako močno se stvari dogajajo znotraj glave, je potrebno ohranjati mirno kri in dajati igralcem napotke in smernice, kako dobro funkcionirati na igrišču in ta nadzor nad emocijami je, mislim, da ključnega pomena za ta trenerski posel. Stresen posel zagotovo, sedaj imate mesec dni brez treningov, kako bo Luka Elsner malce osvežil svojo glavo, kako jo malce spraznil po vseh teh zahtevnih dogodkih jeseni? Eno kruto dejstvo je, mislim, da je to Arsène Wenger lepo povedal, da v tem poslu ni počitka in da je trenersko delo v neki meri tudi obsesivnost do nogometa. Jaz moram reči, da sem v tem stanju, kjer ogromno časa namenim premišljevanju, razmišljanju, kako bi bili lahko boljši in fizično bomo vseeno na dopustu, čeprav nas čakajo ogromno dela za pripravo našega uvoda skozi januar in februar in pripravo ekipe in sestavljanje treningov, ampak miru, kot bi rekel, dejansko, da odklopiš popolnoma v dopustu, to se vsaj pri meni sigurno ne bo zgodilo in se nikoli ni do zdaj in verjetno me to čaka skozi celotno kariero, ampak je pa to edino pravilno po mojem mnenju in je to eden ključnih faktorjev, če želiš biti uspešen, je, da se temu posvetiš res maksimalno. Za konec, če praznični čas prihaja, vaše novoletne želje, morda želje vašim navijačem? Da se od vseh teh turbulentnih dogodkov, ki smo jih imeli skozi to novo nogometno sezono, odpočijejo, da seveda vsi preživijo praznike na najlepši možni način, da bodo vsi zdravi, ker se tle začne tudi pri naših nogometaših, in pa da izkoristimo te lepe trenutke, da preživimo lepe čase, da se pozitivno ponovno usmerimo v novo leto, ki nas čaka in polni lepih pričakovanj se ponovno dobimo 1. marca za uvod spomladanskega dela. Do takrat bomo pa mi že se zelo podrobno in dobro pripravili za to prvo tekmo, kjer rezultate seveda ne moramo obljubljati, ampak obljubljamo pa, da bomo boljši od tega, kar smo videli zdaj. Luka Elsner, najlepša hvala, želim vam lepe praznike in potem veliko uspehov v novem letu. Hvala vam tudi.